dejansko, da ne morem pač se aktivnosti izvajati, s tem, da je pa to srečo, da me ne boli, ne, da nimam neki boličin in to pa več kot do tega, ja, da to je tako, ja, pa ker sem tudi potem no, videl, da sam ne bom mogel in tudi, ko smo rekli, sem tudi ugotovil, da z večjo aktivnostjo dejansko ta, sploh če to uporabljam zdravo stran, prediktirano je to še poveča spastičnost. To je fajn, da poveste. Ja, ker to pa potem po drugi strani pa sem se zavedel, da za gibljivost sklepov pa to je pa aktivnost potrebna. Ne? Ker pa nisem mogel vsega tega sam, sploh ne na prizadeti strani, sem se pač odločil in sem poiskal strokovno osebo in tako da, ki jo še danes hodim, tako da je že praktično